insomma. Ma buono, povero, non posso andare là. Lahko? Še. Ja. Dobar dan, želim vsem skupaj. Danes sem prišel na obisk v azilni dom, da vidim, kako potekajo postopki namestitve prosilcev za mednarodno zaščito. Imel sem pogovor z vodstvom in seveda tudi obiskal posamezne prosilce, posameznike, otroke, družine. Sem se z njimi pogovoril o tem, kako tu prebivajo. In vesel sem tega, da so zelo primerno obravnavani, da Slovenija skrbi za te prosilce za mednarodno zaščito in da tudi sicer preko vseh pristojnih organov Slovenija tako preko tem prosilcem kot drugim migrantom zagotavlja neke normalne človeške, se pravi tudi človečne pogoje za začasno ali trajnejše prebivanje v naši državi. In ravno to je tisto, kar želim danes poudariti. Jaz si ne želim in tudi ne bom dopustil, da bi se v Sloveniji dogajalo to, kar se dogaja v nekaterih državah, ko denimo v teh zimskih težkih razmerah ljudje, migranti vseh vrst, dejansko ostanejo zunaj, ostanejo na snegu, na ledu, zmrzujejo, zbolijo, niso v medicinski oskrbi, skratka za njih ni poskrbljeno, kar ogroža njihova življenja, še posebej tudi življenje in zdravje ranljivih skupin. Tega Slovenija ne sme in ne bo dopustila, zato si bom vse skozi prizadeval in zato je tako pomembno, da sodelujemo na ta način, da upoštevamo naše integracijske zmožnosti in da seveda obravnavamo od meje pa do pristojnih organov migrante po zakoniti poti, humano, vendar tudi tako, da zagotavljamo seveda v naši državi prepotrebno varnost. Ob tej priliki vas želim tudi obvestiti, da sem danes poslal odgovor na pismo generalnega sekretarja Sveta Evrope, v katerem sem mu pojasnil razmere v Sloveniji. Spomnil sem ga na to, kako smo se že leta 2015 in v začetku leta 2016 soočili z izjemno velikim migrantskim valom, ko je v približno 6 mesecih skozi Slovenijo prišlo skoraj 500 tisoč migrantov, kar je okoli 23% našega prebivalstva, kar je absolutno nekaj, česar ni doživela nobena država, ki je bila soočena s tem migrantskim valom in kar je od Slovenije takrat zahtevalo nadčloveške, pravzaprav napore. In vendar smo takrat obvladali to situacijo zelo humano, poskrbeli za hrano, poskrbeli za topla prebivališča, poskrbeli za zdravstveno oskrbo in vse ostalo za migrante in hkrati seveda zagotovili tudi varnost, tako njim, kot predvsem seveda tudi našim državljanom. V odgovoru na to pismo sem opozoril, da Slovenija je država, ki seveda je na teh begunskih tokovih v specifični situaciji. Države severo od nas so zaostrili nadzor na meji in napovedujejo zapore na meji. Takšne zapore, kar zadevajo migrante, bi lahko povzročile, da Slovenija ob dotoku ilegalnih migracij, tako od sredozemske strani, kot tudi balkanske, v nekih zaostrenih razmerah postane pravzaprav, kot rečemo, žep, kar bi izredno s časoma seveda ogrozilo tudi varnostno situacijo v naši državi. In zato moramo seveda pravočasno sprejeti vse tiste ukrepe, ki so pomembni, da bomo zavarovali ljudi. Tako naše državljanke in državljane, kar je moja prvenstvena naloga, kot tudi seveda tiste migrante, ki želijo preko Slovenije iti naprej ali pa tiste, ki zakonito izpolnjujejo pogoje, da zaprosijo tudi pri nas za mednarodno zaščito. In pri tem sem seveda opozoril, da bo Slovenija tudi naprej ravnala humano z begunci oziroma drugimi migranti,
da bo spoštovala tako kot doslej vse človekove pravice in demokratične vrednote. Mislim, da smo to večkrat dokazali. Želim tudi poudariti, kar sem tudi izpostavil v pismu, da smo ena izmed tistih držav, ki najbolj resno jemlje lastno zavezo, namreč prostovoljno slovensko zavezo, da po kvotah sprejemamo begunce iz Italije in Grčije, se pravi, smo se prostovoljno zavezali temu načelu solidarnosti in redno sprejemamo te ljudi, ki so v stiski v nam. Torej, smo odprta država v tem smislu, da pa nikakor ne moremo dopustiti, da bomo kot država z 2 milijonoma prebivalcev zaradi zapor meja se strani severnih držav in zaradi morebitnega novega migrantskega vala postali država, ki bo varnostno ogrožena, postale države, v kateri podsistemi, kot so gospodarstvo, šolstvo in drugo, ne bi mogli normalno delovati. In še posebej ne smemo postati država, v kateri bi bile zaradi takih razmer, ki jih seveda Sloveniji bolj grozijo kot katerikoli drugi državi v našem okolju, v naši soseščini, da bi zaradi tega pravzaprav bila ogrožena, ponavljam, varnost in s tem človekove pravice. In zato so ti ukrepi pomembni, ravno zato torej, da zaščitimo človekove pravice vseh, da bodo begunci, migranti, prosilci za azil lahko v Sloveniji imeli neko primerno nastanitev, primerno zakonito obravnavo in pogoje za normalno integracijo. Toliko za uvod. Ampak Svet Evrope, ne, v bistvu opozarja, da to ni v skladu z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah. Nekateri pravniki, tako naši kot mednarodni, pravijo, da niti ni v skladu z našo zakonodajo, pa niti ne z Ženevsko konvencijo in tako naprej še več. Da s tem Slovenija odpira pot možnosti številnih tožb, s tem pa tudi da ženevskih odškodnin. Kako odgovarjate? Ukrep, ki ga nameravamo sprejeti, je pravzaprav šele to, da ustvarimo pravno podlago, ki bi v nekih novo nastalih razmerah sprožila potrebo po sprejemu takšnega ukrepa, ki bi ga seveda z dvotretinsko, torej ustavno večino sprejel državni zbor, ko bi bila zaradi migracijske situacije, zaostrene situacije, ogrožena varnost naše države, torej tudi državljanov, pa tudi samih migrantov v takem primeru. Zakaj se potem primeru ne? Dovolite, da dokončam. In lahko vam povem, da smo angažirali pri pripravi te normativne podlage številne mednarodne in ustavne strokovnjake. Zadeva je zdaj v parlamentarni proceduri in pripričan sem, da se bo našla rešitev, ki je seveda skladna z vsemi temi mednarodnimi in ustavnimi standardi. Sem pa pripričan, da seveda nobeno mednarodno pravo, niti naša ustava, ne more zavezati Slovenije k nečemu nemogočemu. Ne more se nobena mednarodna konvencija ali ustava razlagati tako, da bi v Sloveniji bile ogrožene človekove pravice tako naših državljanov kot tudi migrantov in ogrožena varnost oziroma onesposobljeni določeni podsistemi države. Govorimo samo o takih skrajnih situacijah. Jaz verjamem, da se lahko, če bomo našli neko skupno evropsko pot, za katero si stalno prizadevam, za skupno evropsko politiko, za skupno evropsko akcijo na tem področju, potem do tega sploh ne bo prišlo. Morate pa razumeti, da Slovenija je država, ki severne države, države severno od nas zapirajo meje in ki seveda ima dotok ilegalnih migracij z vseh strani. In kljub temu poudarjam, mi še vedno humano in solidarno ravnamo z begunci in jaz sem prepričan, da tudi če bodo ti strokovnjaki in predstavniki iz tujine prišli k nam in seveda kolikor bodo želeli, so dobrodošli in bodo predstavniki naših institucij na terenu v praksi pokazali, kako mi tu humano in dobro ravnamo za prosilce za azil in drugimi migranti. Pri nas poudarjam, ni ljudi, ki bi ležali zunaj po cestah, ki bi imeli pomankanje hrane, ki ne bi imeli zdravstvene oskrbe. Slovenija ravna tukaj zgledno, tako bomo ravnali tudi naprej. In jaz mislim, da so naša vrata odprta, da vsakdo pride, se pozanima, vidi situacijo in se tudi pogovori z nami. Prepričan sem pa tudi, da bo v parlamentarnem postopku z vsemi strokovnjaki, ki tu sodelujejo in so že sodelovali, vse skupaj na koncu bilo sprejeto na način, da bo vse v redu, da bomo imeli ta ukrep pripravljen za skrajni primer. Zakaj pa v tem primeru ne razglasi vlada izrednega stanja oziroma državni zbor? O tem naj sicer govorijo strokovnjaki. Kot pa veste, izredno stanje se razglasi v Sloveniji po ustavi, kadar je ogrožen obstoj države. Si o tem vi obstoj govorite? Ne govorim o tem.
zaradi migracij še ni ogrožen obstoj države, lahko pa nastanejo hudi varnostni problemi, lahko nastane dejstvo, da se človekove pravice naših državljanov začnejo omejevati, da se zmanjšajo standardi varnosti in to je nekaj, česar ne bom dovolil. V naši državi želim, da naši državljani želijo varni, da jih ni strah in da hkrati sprejemamo tiste prosilce za azil, to, ki izpolnjujejo zakonite pogoje. In zato si bomo vedno prizadevali in Slovenija si je tudi na ravni Evropske unije vedno prizadevala za humano, solidarno obravnavo. Ravno prej sem povedal, da sprejemamo tudi begunce iz Italije, iz Grčije, pa tudi iz Turčije smo jih vzeli po načelu relokacije in tako naprej. In jaz mislim, da vzorno dokazujemo, da si za to prizadevamo, smo pa ena najmanjših držav na teh poteh, ilegalnih poteh. In če države severno od nas, ki imajo bistveno večje kapacitete, zapirajo meje, postavljajo tehnične ovire, potem seveda mislim, da je jasno, da mora tudi Slovenija zavarovati človekove pravice svojih državljanov, pa tudi migrantov. Si pa nadvse želim in zato se vsak dan prizadevam in se bom še naprej, da bi uveljavili čim prej neko skupno evropsko politiko glede migracij, da bi našli skupno rešitev za to, ne pa da mora tako vsaka država pravzaprav iskati tudi svoje načine, da zavaruje pač temeljne demokratične vrednote in človekove pravice. Kaj pa je s kontingenčnim načrtom, ima Slovenija ga že pripravlja? To niso vprašanja. Poglejte, jaz bi še nekaj rekel. Jaz bi rekel, da pravzaprav tudi generalni sekretar Sveta Evrope svojim pismom na nek način trka na odprta vrata. Če bodo želeli, on ali predstavniki Sveta Evrope so dobrodošli, da pridejo sem, da se posvetujejo z našimi predstavniki pristojnih institucij in da uživo vidijo, kako Slovenija odgovorno, strpno, tudi humano in solidarno na nas begunci. In prizadevam si za strpnost pri tem obravnavanju migracij, za strpnost pri integracijskih procesih in za to, da smo vedno tudi odprti za tiste, ki rabijo pomoč, vendar tudi zato hkrati, da smo varna država, da ne dovolimo, da bi Slovenija zaradi nekoga drugega, zaradi nekih interesov drugod, postala v tem ogrožena. Tako da po pravni poti bomo to zadevo tudi seveda peljali naprej. Zakaj Evropa pričakuje od Slovenije, da bo tako odprta do migrantov? Ste mogoče kdaj obljubljali, govorili drugače? Slovenija je glede migracij vedno ravnala zelo odgovorno. Kot veste, smo prav na mojo inicijativo sklicali na ravni Evropske unije kar nekaj pomembnih posvetovanj med predstavniki članic Evropske unije in tudi balkanskih držav Zahodnega Balkana. Kot veste, sem svojim pismom z 18. januarja sprožil nek proces, ki pripeljal do tega, da smo se organizirano in koordinirano, tako članice Evropske unije, kot tudi nekatere države Zahodnega Balkana, skupaj lotile reševanja tega, kar je bilo takrat znano pod balkansko potjo. In seveda, Slovenija je zato bila vedno prepoznana kot država, ki daje iniciativo, ki je sprožila neko dobro, pozitivno koordinacijo glede vprašanja migracij, ki je sama vedno bila vzor, kako obravnavati migracije, torej humano, solidarno in tako, da zagotavljamo varnost. In zato vedno seveda so naša stališča opažena, so pomembna, zanimiva, je pa jasno in to je moja primarna naloga in na tem bom ustrajal. Da seveda ob zagotavljanju človekovih pravic vseh, ob strpnosti, ki jo moramo v družbi spodbujati, tudi zavarujemo naše državljane, državljanke, torej zagotovimo varnost, da ne bo prihajalo do varnostnih problemov. Mislim, da je dovolj primerov v Evropi pokazano, kam to vodi. In tega jaz v Sloveniji ne bom dovolil. Hvala lepa. Samo še to, gospod premier, na isto temo. Še eno vprašanje. To varnost, ko podarjate na njo. Tudi Svet Evrope skrbi, da mogoče med državljani nekako spodbujate strah do migrantov. Na zadnje zdaj smo videli neki naslovi, kjer se tisti, ki že imajo mednarodno zaščito, v bistvu objavljajo in te zadeve. Kako se pa odzivate na to, na ta nekako odpor do migrantov? Mimo grede tudi predsednik državnega zbora je zdaj dobil pismo z nekako takšnimi pomisleki. Osebno se vse skozi kot predsednik vlade zauzemam za strpnost. In veste, sami sem večkrat obiskal po Sloveniji tudi migrante. Tudi danes sem tu, ko je azilni dom, se z njimi pogovarjal. Me je zanimalo, kako so nameščeni, kako so pogoji bivanja zagotovljeni in tako dalje. Vedno je moje sporočilo strpnosti do migrantov, do vseh
ljudi, ne glede na veroizpoved, ne glede na poreklo, ne glede na vse osebne lastnosti, in to je tisto, kar bom vedno zagovarjal. Torej, človekove pravice je načelo nediskriminacije. So pa v Sloveniji žal takšni, ki resnično zlorabljajo različne situacije, tudi ta migrantski problem, za hujskanje ljudi zoper migracije, za ustvarjanje, bi rekel, neke mentalitete strahu. Ne nazadnje smo že doživeli pred časem in doživljamo še sedaj, da nekateri spodbujajo tudi ksenofobijo, neko sovražnost do tujcev, do drugače mislečih in podobno. In zoper to se bom vedno postavljal in boril, kajti tega v Sloveniji ne smemo dovoliti. Da pa bomo v tem lahko uspešni, v tej naši strpni politiki, pa moramo seveda voditi ustrezno integracijsko politiko. Torej takšno, ki omogoča, da se tisti, ki izpolnjujejo zakonite pogoje, da ostanejo v Sloveniji, lahko vključijo v našo družbo neproblematično, da postanejo del nas, naši so, bi rekel, prebivalci in tako dalje, tudi so državljani, kdaj kasneje, na nek normalen način. Ne pa tako, da bo ob tem, ko bomo pustili čez, bi rekel, to ali ono stran k nam, nekontrolirane ilegalne migracije, nastal varnostni problem, potem pa bodo lahko tisti, ki resnično hujskajo v Sloveniji, zoper marsikaj, to izrabili za to, da bodo sprožili v ljudeh še večji strah. Jaz si ne želim ne strahu, ne varnostnih problemov, absolutno delam za to, da smo strpna država, da pa bomo tudi varna, to pa je moja temeljna naloga. Ob tem, ko varujemo človekove pravice. In jaz bi s tem, če dovolite, že vključila. Hvala lepa, hvala lepa. Še en dan, da je mimo k nam danes. Tone poteta za januarja, zdravstvena reforma. A bomo ta teden slišali? Tema. A veste, da je v pismu, ki ga je dobil predsednik državnega zbora?